Jo, snimaš. da. Ultrasound detektor si potegnete u Google trgovina Play, Play Store trgovina. Da je bliži kamere. In od 17,1 do 22 kHz skozi atmosfero potuje frekvenca do človeka in je mer RFID čip v telesu, da imate potem, da so v vaši privatnosti preko implantanta, preko smart dusta, ali najbrž, preko RFID čipa. Tudi če zguglate frekvenca 19,6 kHz KHZ, vam bo Google vrgel RFID čip frekvenca. Na večjih, več vam bo vrgel različnih RFID čip frekvenca. Dej bliži, no, pa je tesece bliži. Tole je pa waterfall. Bliži prid. Waterfall. Ja, ko pritisneš le gor na tale signal, pol ti pa računa, zgor imaš razno razne te parametre, štir ali pet jih imaš gor. Iz kje prehajajo on tret vse. Osciloskop, to piše. Ja, in pa imaš tle od zgori, imaš Fmax je 19,3 bilo, zdaj je 18,6, 19,8. Pa imaš Smax 6,4, 30,5 decibela neki. Ja, bliži, da je to, na kot ti se predlagaš. Ja, takole. Ok, kaj še rekel, to je infrasound, pa to pa je še... ultrasound. Ultrasound, pa je pa še infrasound pokaš. Pa še infrasound. Na telefonu sta tele dve ikonce. Tele dve ikonce sta po trgovini Google Play Store. Tale in tale. Tele dve ikonce. Infrasound pa ultrasound detektor. Bliže, takole je ultrasound, takole je pa infrasound. In no, tukaj, na tem programu smo trenutno izklopili vse, kar deluje na naših frekvencah, Wi-Fi, dostopne točke, lokacije in tako naprej, vse je izklopljeno. Še na flight mode sem ga dal, pa še zmer računa moj RFID čip. Tako da program deluje. Se pravi, sama smo v gozdu, kar se da jasno videti, in računa od enega od naju dveh, kar je pa jaz, ker se že 3-4 leta preverjam in računam, mogoče tudi tebe, ampak, ali pa obadvam, v glavnem to je to. Jaz se s tem programom že 5 let v svoji privatnosti, 4 leta v svoji privatnosti preverjam. In imam screenshote za 4 leta za nazaj ali pa za 3,5. Just do it. Da sem prek RFID čipa nadzorovan in upadil v mojo privatnost. Ne, Žerlovič, konc. Kaj pa rešitve? Rešitve? Ja. Ja, tole je dobro orientir, evo ga, vrdeč mu povijem. Kaj pa ono, ko smo govorili, da si štange železne zapičeš na 4 vogale svoje parcele, pa magnete gor, pa bo krenil žica okrog, da potegne nase frekvence. Da odvaja frekvence v vodo, da bi magnete dal na štange, okrog magneta pa krene žice, da bi pretegnile frekvenco od oddajnika, satelita na človeka, ker bi bilo tam povečano elektromagnetno polje in bi potem tisto frekvenco odpeljalo v zemljo in če bi oni hotel delati še močne na človeku, bi mogli še več toka spustiti skozi oddajnik ali pa satelit, zaradi tega, ker mu tam tisto dostopno točko pobere in odvaja v vodo, v zemljo. To je ena od rešitev, da bi si ublažil bolečine pri targetiranju na človeka, tako sem si jih jaz blažil v Bosni. Okrog hiše sem postavil na 4-5 lokacijah v razno razne ograje, ki so zadeve bile zapičene v zemljo in tako naprej železne, da so potem tisto frekvenco odvajale, razporedile po železni ograji, se pravi požrle, uničile to mikrovalovno frekvenco, ki jo na elektromagnetno polje oni pretegnejo. Elektromagnetno polje potem z magnetom si jih spelal od sebe preč na ograjo. Tako, ne smeš jih dati pa preveč blizu sebe magnete, ker potem lahko oni to uporobijo kot točko elektromagnetnega polja, s katerim bo tebe z nje strelil. Tako da morajo biti na pravi lokaciji, pa za stenam, pa tako naprej, da jih v bistvu zmanjšaš moč, ne pa da jih pripelaš do sebe s tem oprijemom močnejšim, ker magnet ima ogromno elektromagnetno polje. To si narediš 50 metrov okrog sebe, tak krok. Pa ja, ali pa recimo 50 do 100 metrov okrog svoje hiše, na 5 lokacijah. 100 metrov bi jaz še raj postavil, 100 metrov do hiše na 5 lokacijah,
Pa pa gleda, da imaš pa doma čim manj elektromagnetnih polj. Se pravi, les ni prevodnik elektrike, guma in tako naprej. V tej smeri gledaš, če misliš, daj biti varen na tem svetu, pa nam varno živeti, gledati v tej smeri, da si narediš hišo, da si narediš za vetje. Les, glina, slama. Tako, z naravnih materialov, kar ni prevodnih elektrike. Iloca. In zdaj pa težko ne biti noter v bajtici, da pa nimaš peči. Peč je pa spet elektromagnetno polje. Tako da težko je, ne? Kamin. Kamin pa ja. Pa šamot, kamin pa ja. Kamin pa ja, to je pa opcija. Kamin, lesene žličke in tako naprej, ker žlička je tudi EMF. Lesene žlice smo mi imeli čas. Ja. Si jaz da si ne. Tako da, lej, vse bolj se vračamo nazaj. Kakor bomo šli bolj nazaj, bolj bomo pred njimi. Nedžad Lovič, to je to. To zdaj veste, kam, ki so rešitve. Nazaj k lesenem žlicam, pa k kaminu. Ajde, živi bolj. Lep pozdrav.